Dobar dan. A ste imeli kaj vročina tem času? Posteriorno glede na mešanico. Poseg 2, dobimo nekaj kapelj krvi. Patologija v resničnem življenju je kot Dr. House, da v bistvu imaš ekipo ljudi, ki se s pacientom pogovarjajo, se z njim ukvarjajo, na koncu si pa ti tisti frajer, ko pride, pogleda mikroskopa, postavi diagnozo. Jaz sem Živa Ledinek, sem specializantka patologije, zaposlena v UKC Maribor. Vas bom pregledala in bom vzorec vzela, z mano je tudi moja mentorca, profesor Klobovec. Zame je služba neke vrste tudi hobi. Jaz zelo rada delam, uživam, mi je vsakodnevni, služba mi je vsakodnevni izziv. Še enkrat bomo ponovili. Volante so šele začele, kirurgi so začeli operirati in vzorci bojo začeli prihajati. Moje ime je Veronika Klobovec-Prevodnik, sem citopatolog, zaposlena sem na Onkološkem inštitutu Ljubljana. Makrofagi, vejca, neutrofilci, vejca, limfociti. Tam 80-90% izvidov izdamo v 24 do 48 urah, za kompleksne pa mogoče 3-4 dni. Ko pacient pride ambulanto, ga pokliče medicinska sestra, ga najprej laboratorijski tehnik identificira. Koliko časa imate že to spremembo? Se je zdaj to kaj večalo, spreminjalo, ves čas, ko je zraslo, je od takrat ves čas isto? Pacientu zelo, zelo skrajša ta čas, ko zatipa bezgavka, do takrat, ko pride do onkologa in zdravljenja. Zase lahko jaz rečem, da si nisem nikoli zamislila, da je pač v laboratoriju dela tako zanimivo, moraš biti pa seveda tak človek, ne. Ja, jaz pravim, da mi moja babica nikoli ne bo oprostila, da sem patolog, zato ker je prepričana, da predvsem reže mrliče. In to je običajni odziv splošne javnosti, ko jim razložiš, da si patolog. Včasih tisti, ki so recimo že imeli izkušnje, tudi mogoče z citološko punkcijo, že vejo, da ima to neke veze z mikroskopi, potem pa ponavadi vedno se odvije neka ista razprava o tem, da mi postavljamo diagnoze, da smo mi tisti, ki postavimo diagnozo rak in potem lahko napovemo, kako bo bolezen potekala in s kakšnimi zdravili bo lahko pacienta zdravili. Varvamo z hemokolorjem, to je neko modro modrilo, ki pokaže celice. Zadeja sem žlezo slinavko, vprašanje je pa, če sem zadeja tudi spremembo v žlezi slinavke. A pridete pogledat? Ok, še enkrat bomo ponovili. Hilosanalida, uza kontrolo. Uza kontrolo, ok. To bi bila lahko tudi žilna sprememba in da je potrebna nadaljna diagnostika. Okay. Nekatere preiskave smo vodilni na svetovnem področju, predvsem v diagnostiki limfomov, levkemij. Pripelje študente v urgentni center in rešilec pripelje pacienta na vozičku v srčnem zastoju, ekipa ga oživlja, dajo mu zdravila, nekdo prisloni sondo na prsni koš, naredi hitri pregled, ugotavljajo, kaj se s pacientom dogaja, kako mu bojo rešili življenje. So tam študenti, ki z zanosom opazuje, želijo pomagati, želijo stiskati prsni koš, nastaviti vensko pot. In vedno bo ena verjetno manjša skupina študentov pa nekje ob strani in tisti se bomo spraševali, bolj ne, kaj lahko naredim, da v tistem trenutku pacienta rešim, ampak tudi to, zakaj je pacient doživel srčni zastoj. In se mi zdi ta analitični način razmišljanja, kjer nam je glavni cilj, da postavimo pacientu diagnozo in ga potem prepustimo v oskrbo našim kolegom, da ga zdravijo, da opravijo druge dodatne preiskave, mi pa se zadovoljimo s tem, da smo rešili neko uganko, ki je bila v tistem trenutku pred nami, da tak tip ljudi pritegne patologija. Ste imali antibiotiko? Ja, ja. Res dropičkeno, ampak je dobro omejeno. Smo mi končali, v bistvu službni bilo. Praktično se nisi mogel zaposliti. Jaz sem več let delala na klicu v duševni stiski in sem si želela biti psihiater. In po kar precej časa iskanja službe sem pač vzela edino službo, ki je bila na voljo in sem se odločila za citopatologijo na Onkološkem inštitutu v Ljubljani. Skaniram te velike kroglaste tridimenzionalne skupine celic, so sumljive. Moram reči, če gledam danes nazaj, je to zame sanjska služba. Jaz mislim, da je patologija za vse tiste študente medicine, ki imajo radi analitično razmišljanje,
ki jim je glavni cilj obravnave pacienta to, da mu postavijo pravilno diagnozo in da so za to pravilno diagnozo pripravljeni tudi potem, ko že zaključijo študij, še vedno gledati v debele knjige. In ja, mogoče za ljubitelje medicinskih serij, kdor si želi biti Dr. House v resničnem življenju, dobrodošel, da se pridruži naši ekipi. Jaz imam pogledane biopsije. Super. Kaj je zanimivega? Uja. Nimam pojma, kaj je. Ja, to pa že tudi ne verjamem. Ja, živo ledinek rada delam zaradi tega, ker je zelo načitana, ima veliko znanja, ima tudi v bistvu mi je na nek način podobna, ker ima pač je entuziastična. Sem se javila, da naredim pregled literature za shranjanje citoloških biopsij. Pa imam par vprašanj. Predana pacientom, predana delu, ki ga dela in v bistvu vse, kar je damo za delati, naredi zelo dobro in natančno. In sva zelo dober tim. Tako, kot si lepo opisala, se res vidijo te drobne limfoidne celice. Lepo je videti nekoga, ki po vseh teh letih službe najde zagon še za dodatno delo, poleg rednega kliničnega. Včasih se je fino pustiti presenetati, da ta življenje nekam zapele in če si znaš v tistem okolju najdeti izzive in zanimive stvari, si lahko tudi zelo nagrajen in poplačan. Mi bomo odlični specialisti takrat, ko nas bo učili odlični mentori. Zato, ker mi v patologiji se večkrat pohecamo, da tumori ne berejo učbenikov. In da v bistvu tudi, če se naučiš iz učbenika in iz člankov neke stvari, v realnosti je mogoče drugače. In zato rabiš mentorja, da ti pokaže, da ko pogledaš pod mikroskop, da ti osmisli, kar vidiš, da veš, da vidiš prav. Izgledajo mi vsaj atipične, če ne celo maligne. Uh-huh. Boš poklicala lečečega zdravnika, da ugotovimo, za kakšen patološki proces gre. Mogoče najtežji del našega dela je, da vidiš vse najhujše diagnoze, ki obstajajo na spektru. Praktično kot specializant, ker krožiš vsa različna področja medicine, vidiš najhujše, najbolj agresivne tumorje pri mladih ljudeh, ki jim ne moremo več pomagati in se soočaš s tem, da v enem dnevu postaviš ogromno slabih diagnoz. Stres pa težava je, če imamo nek primer, ki je redek, kompleksen in ga v bistvu pravzaprav ne znamo opredeliti. Ne? Zagotovo obdukcija otrok. To mislim, da so primeri, ki jih ne pozabiš, to so obrazi, ki jih ne pozabiš. Se mi zdi, da v takem primeru se pa še toliko bolj potrudiš res raziskati do potankosti, kaj se je dogajalo, kaj je mogoče šlo narobe. In to vsaj mene je najbolj zaznamovalo do zdaj. Ja. Hudo je pa to, ker zelo veliko krat točnega, zakaj ne najdeš. Jaz si želim, da kot zdravnico, da bi imeli ljudje zaupanje v mojo strokovnost. Zato, ker do tebe pride človek, ki je bolen, ali pa v mojem primeru mogoče sicer zdrav, pa ima neko spremembo, ki ga skrbi, če je rak. In to so ljudje, ki so v stiski. In jaz želim, da človek, ki se mu v ambulanti predstavim, oziroma človek, ki dobi v roke moj izvid, zaupa moji strokovnosti, da mi verjame, zato ker oba veva, da sem bila deležna dobre izobrazbe, dobrega mentoriranja, da imam ogromno znanja za to, da mu lahko pomagam na najboljši možni način in to je za točno diagnozo. To je zelo dinamičen poklic, ker moraš ogromno stvari vedeti, ni dolgočasen. Jaz samo upam, da ne glede na to, kje bom na koncu dela, da bom naslednjih 40, kolikor let mi še ostane, tudi z istim veseljem hoda zjutraj v službo.